Tako da pričakujemo, da bi mogoče že jutri zvečer ali najkasneje v ponedeljek dopoldan gospoda predsednika odpustili tudi v domačo oskrbo. Tudi finančni minister Andrej Bajuk, ki v odsotnosti Janše opravlja dolžnosti premijeja, je danes izrazil prepričanje. Oprostite, o hitrem ukrevanju predsednika vlade, zato tudi pričakuje, da bo lahko že sam vodil sejo vlade prihodnji teden. V spominskem parku. Ne bom več. V spominskem parku je nobe na Trnovem, ki so ga neznanci v sredo ponoči oskrunili. S protislovenskimi gesli v italijanskem jeziku, slovensko zastavo pa zamenjali z nacistično in fašistično, je dopodne potekala simbolična čestilna akcija, ki se je udeležilo več sto ljudi z obeh strani meje. Med njimi so bili tudi številni politični predstavniki.